gledalci in gledalke, dragi gledalci in gledalke, pozdravljeni v oddaji Šarm Zelišč. Ja. Šarm Zelišč. Zelišč. Ti pomagam, kaj? Ne. Ne? Glede ga, obes, ja, lepo. Kaj bi pa delal? Bojči, kaj bomo danes počeli? Kaj bomo danes kuhali? Ja, sestavine so jasne. V vsakem primeru bomo nekaj morali nafilat, ne? Čakaj, lahko sem nekaj vprašan, kaj imaš pa to? A to je za kadit, ne, ali... Jure, to je prej, a lahko jaz povem? Ker, ja. Mislim, da se malo ufuramo, veš, v ta vode. Ja. To so zelišča, če se spomnim prav, ista, kot si jih prele frkal v nek papirček in kadil, ne? So to ta ista, v garderobi? Ne, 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 mala razlika je, tisto sem je... Aha. Te so lajc. Ja, brško ne. Ja, to je zdaj od protikadilskega zakona naprej, tudi od drami, če hodite kaj v gledališče. Ne. Ti, ja. Ne, tudi ne. Ne, čujete, kadimo zelišča, namreč zelišča, ki ja. So. Ne. In ja. Eno od teh je seveda tudi žajbelj, ne? Oziroma to je timija. Ja, zigar je žajbelj. Timija. Ja, ja. Zgleda je žajbelj. Timija, on kar sam to je pa, kaj? Mislim, malo si, malo... Veš kaj, dej ti to raj, kar sam. Po moje bi moral no. Sam. Jaz ne vem, meni je to šnitloh. Kaj je to? Šnitloh, ne? Šnitloh je, ja, šnitloh. Kokini listi. A bi ti... Šnitloh. Šnitloh, ja. Joj. Tega, ej. No, šnitloh že lahko narežemo, ne. Šnitloh, ja. Kompletno. A boš ti lahko sam? Dej ti, kar sam tole. Aua! Vi niste normalni. Paketa imam. A jaz ne gledam v višini oči, se opravičujem. Poprosim. Ja, no, Gregor, no, torej. Greste, prosim, stran, mislim, amaterije, no, bomo pokazali, kako mi to na nacionalki delamo. Ja, sem se oprost, ker sem malo frigiden, ampak so me pustili tamle na hladnem, ja. Dobro, te bom jaz zdaj malo warm up. A ti veš, kaj približno bom mi to delala? Torej, vsekakor pozdravljeni v nadaljevanju oddaje Razočari za čim. Dobro, samo zdaj mora pa res nekaj narediti, ne? Ja. Tele štručke bomo morali nafilat, še sreča, da imava oba dva obe roki. Ja. In jih ne bo filat. Najprej jih je treba izdolgt, lej. Ne? Ja, najbolj deva, da boš tako kuhalico med 25 cm lang, da je takole dolga, in jo potem, ja. Aha, ta je že nekaj noter, ja. Kaj? To se meni velikrat zgodi, da sploh ne vem, da je bilo že kaj noter. Tako? Ja. No, tale, dajva tega, ki ni noter, ne? Ja. Ta je še prazen. To je, kaj smo mi sploh imeli, ne? Bako, ti reč držiš, a reč filaš? Ti, jaz oboje. Ja. Se spomniš, ko so enkrat filala eno kuro, matri, bila to tako ogromna kura, je bila obada svojo filo. Še zdaj nam je hvaležna, tale. Še, ja. Pa, jaz sem pozdrav, kaj je mi. V glavnem, to je bila ogromna kura, obadva ja. Svojo naenkrat filala, ne? Ja, ja, ja. Pa se sploh nismo srečala vmes. Ampak moram reči, ne, nismo se niti srečala, uporabljala sva pesti, vse. V bistvu je šlo za fen, ne? Ja, ja. Glej, jaz zdaj to dajem noter. To, Grega, ja. Je nekaj, kar si ti naredil in razloži. To je verjetno neko meso. To je francoska štručka, to ste prepoznali, ne? Ja, se pravi, štručke, ne? Le. Potem jo tako prerežeš, da so krajčki stran. Potem ja. Pa, si to znam na pamet, sem tako. Potem pa imaš mini kockice sira, trdo kuhana jajca, pečen piščanc, svinska pečenka, kuhan govej jezek, ja, ja, ja. Kumare, olive, kapre, vse to. Ja. In pa maslo, veliko maslo. A te mot maslo? Ne, ne. Mislim, če ne bo, ne pomaga, ne? To je štručka astin odpadov, tako se pač imenuje. Ja, ne? Zato, ker ko jo poješ, pade noter. Ko pade noter. Ja. Ja, Grega. Sam jaz sem občutek, da imaš ti... Ne, moram reči, da v bistvu ta kuharska oddaja ni bila samo pot do tega, da postanemo slavna in dobra kuharja, to je bila tudi pot za, na primer, večkrat, za nekako si ti imel zglajevanje raznih sporov, ne. Jaz vem, da sem se takrat ravno preselil v hišo in sem se takoj skregal s tremi sosedami, ki so najpomembnejše, torej tiste, ki odločajo, kdo se z nami druži v hiši in kdo ne, ne. In potem sem preko te oddaje, takrat se spomniš, yeah. Vsakič sva pozdravila en od njih, ne, jaz sem začel zmeraj gospa Birtičeva, ki je zdaj nažalost že pokojna in jo pozdravljam, je takrat bila še živa in ona je bila seveda stebr tega in jaz sem se najprej zmeraj ne upravičil, ne, yeah. Potem sem pa začela šele oddajo. No, ampak to je bilo pred Jamie Oliver, tada veste, kje je Jamie Oliver črpal, ne. Šele potem, po ene 30-ih oddajah, sem bila rekla, sli lunga ta malga. Ja. En Angleš se zelo trud.
Dobro, Grega, no to zdaj moramo, veš kaj, tele štručke polnjene treba zdaj nekako obtežiti, ne? Ne vem, s čem bi... Jaz priporočam težke kaj... knjige, lahko so, kaj sem... Ne, se to malo, gledaj, čakaj. To je treba zdaj za ene dve urce obtežiti. Ja. Ker potem se to hladno reže, ne? Ja. Hladno reže. Lahko dava hladilnik, čakaj, če si prišel tu noče, bo to, ne? Tako. To mora biti na hladnem približno pol urce, pa bomo pa razrezali. Ah. Ljubica zlata si. Eno nam noter, veste. Se zdaj naredil. Dobre. Jaz to rajše težim s knjigami, lahko so knjige različnega značaja, lahko so kaj s tem leposlovje, tako naprej. Morajo biti pa težke knjige, jaz priporočam recimo Brate Karamazove, Kaj sem idiota, potem, tukaj imaš, Hlapce, kar koli, samo da je težko, da se to fino obteži in potem po ene par urcah se to lepo fino nareže in, in poje, to je tako približno. To je sicer tako štručka, a si ti tudi not padel, drugače se pa to strokovno reče, ker verjetno si ne boste zapomnili samo slaž sove, avec son goji, da to imate maison. No, ampak to je bolj tako. Ja. No, to. No, Oh, in to bomo pol probal, a ne? Ha? Probi tak, ja. Aloh enga. Daj, probi, no. No, vse takole bo pol to zgledali, ja? Skor za vsadka enega sorodnika imaš, skor. Tako da, dajte še en aplavz legendam Grega, muchos, muchos gracias. Hvala tam, adio. Zdaj pa beseda Lago.